Kimi. Kids TV. Dobar večer, otroci. Danes vam malo čarovnico Lili Luli predstavim. Ste že radovedni, kaj vse zmore in kaj vse zna ta mala navihana čarovnica? Mala čarovnica Lili Luli. Mala čarovnica Lili Luli strašno uživa, ko straši ljudi. A ta mala čopka še vsega ne zna, saj stara le 100 letje in dneva 2. Mama ji žuga in ji grozi, da padla bo z metle, ker se ji vedno mudi. A mala čarovnica Lili Luli neskončno uživa, ko z metlo leti. Na nebu beli oblak požgečka, 2 sončna žarka grdo zavozlja. Sosedu razmeče cel kup sena in iz krošnje mu strese vsa jabolka. Mala čarovnica Lili Luli pa strašno se rada tudi smeji in vse to, kar dela, je za zabavo, saj pravi, da smeh je tisto ta pravo. To je že res, ti čarovnica mala, a glej, da ne bodeš zlobna postala. Problem je v tem, Lili Luli, da vse to le tebi smešno se zdi. Lili Luli mora v šolo. Mala čarovnica Lili Luli danes se nekom kislo drži. Zobmi glasno škripa, da ni morda gripa. Nosek njen res v srdeči žari. Naenkrat pa plane in hitro vstane. Z nožicami jezno zacepeta, da v šolo ne bo šla, saj vendar odlično po nebu poditi z metlo se zna. A nič ne pomaga, saj znati leteti pač vsaka čarovnica majhna že zna. Sedaj pa naučiti se mora še šteti, koliko česa v lonec se da. Mora naučiti se tudi še brati, grozne uroke na pamet poznati. Vedeti mora, kdaj je dovolj, kdaj je preveč in kdaj je premalo. Snovi res veliko je. Res je veliko, za eno tako čarovnico malo. Lili Luli v šoli. Mali čarovnici Lili Luli danes se v šolo strašno mudi, ker bodo se danes menda naučili, kako v malo škatlo leva bi skrili, kako narediti tak rom-pom-pom-pom, da ustraši brez dvoma se ga tudi slon. In potlej se bodo menda še za konec naučili, kaj da se v čarovniški lonec. O šoli navdušeno zdaj govori mala čarovnica Lili Luli, da prej pač ni vedela, da se godi v šoli toliko krasnih reči. Zaljubljena Lili Luli. Mala čarovnica Lili Luli, nekam zamišljena danes se zdi. Guba si čelo, praska si nos, že cel dan žveči, kruha svoj kos. Da bojda ni lačna, hočem svoj mir. Uf, res je drugačna, kot jezen vampir. Ure in ure v sobi preždi, si češe lase, za nohte skrbi. Metlo pobarvala, si je na roza, klobuk obrnila, da zgleda kot groza. Kaj se dogaja z Lili Luli? Sprašuje se sama, sprašujejo vsi. Morda pa odgovor povedal nam bi mali čarovnik iz druge klopi. Nočna dogodivščina. Danes čarovnici Lili Luli dan prav posebno dolg se ji zdi. Včeraj so namreč jim v šoli dejali, da bodo na nočno jih vožnjo peljali. Ker morajo vsi se prav dobro naučiti, kako se drevesom po noči izogniti. Kako se na dimniku tiho pristane, kako se zapelje v oblake neznane. In zdaj vsa na trnih je Lili Luli, da bi pokazala, kako se leti. Velikokrat namreč v poletnih nočeh, ko slišala drugih čarovnic je smeh, se zmetlo na zvezdno nebo je podala in z njimi je ure in ure plesala. Obisk. Nocoj na obisk bode prišla
strašna, zelo glasna, čiri bura. Baje se je vsakdo grozljivo boji in nihče ne upa ji pogledat v oči. Ker mimo grede se lahko ti zgodi, da iz nosa v šes ti repa štrli. Ali pa v žepu našel boš žabo. Morda kar za hec te da zmajem za vabo. Ko končno pojavi se, v sobi stoji, jo gleda začudeno Lili Luli. To njena je teta, prijazna gospa, ki rada na metli jo kam popelja. Naskrivaj pred kosilom bombončeki da in ni neka grozna, čiri bura. Čarovniška tržnica. Sveži kremplji, zvezdni prah, nove metle, smrtni dah. Ne ve, kam obrnit se Lili Luli, krasno na tržnici vse se ji zdi. Vse bi imela, vse bi kupila, v torbo že tisoč stvari je stlačila. Bombonov iz pajkov ima celo vrečo, glavnik tak, ki znate počesat na prečo. In čisto na dnu dve čudni zelišči, kačjega strupa pa kar dve prgišči. Sedaj ima končno vse tiste stvari, s katerimi juho v kolač spremeni. Lili Luli je žalostna. Ko se nad grmi je podila in kuštrala cvetoče veje, jo čudna slutnja je zmotila, ko je prišla do žive meje. Za njo tam črna kepica, vsa kuštrava in hudo lačna, je mjavkala in pihala in sploh bila drugačna. Njen rep je bil neznansko dolg in brki prav navzgor zaviti, a njene očke so povedale, da dolgo tam že mora biti. Ubogo malo bitjece si k prsim je privila in v srčku svojem žalostnem se v hipu odločila. Ta mali muc bo čisto moj in jaz ga bom hranila, ko žušček mu krtačila, po noči to lažila. Mrnjav. Zjutraj čarovnico Lili Luli, čuden prečuden, hrup prebudi. Od groze še vedno zatiska oči in male ročice stiska v pesti. Nekje pri ušesu ji nekaj mrmra in prav tam pod nosom jo nekaj žgečka. In končno o junači se Lili Luli široko odpre svoje rjave oči, da vidi, kdo spati ji več ne da, kdo čudno mrmrati tako glasno zna. Zagleda kožušček in brke zavite, šapice male, v njih kremplje skrite. To je njen muc, njen črni mrnjav, ki včeraj utrujen pri njej je zaspal. Lili Luli ne sme na čarovniški shod. Vsako leto se dobijo čarovnice od tu in tam in na shodu zagrešijo tudi kakšno coprnijo. Prav nocoj so se zmenile, koliko streh bodo odkrile, dvorišč koliko razmetale, otrokom grdih sanj pregnale. In ko so vse to določile, napoja kupico so spile, na metlah se na nebo podale, čarovni ples so zaplesale. In prav nobena ni opazila, da se je ena v krošnjo skrila, vedoč, da mnogo je premala, da bi čarovni ples že znala. Cel večer si je govorila, to lažila spet in spet, da saj bo kmalu odrasla že čez dobrih 200 let. Lili Luli gre na počitnice. Mala čarovnica Lili Luli strašno počitnic se že veseli, saj njena teta Čiri Bura živi na otoku prav sredi morja. In prav tja veselo zdaj zmetlo leti mala čarovnica Lili Luli. Malo zanašajo sem, malo tja, a ne zato, ker leteti ne zna. Kaj vse stlačila si je v torbo, uganiti nikoli nihče ne bi znal. In čisto na vrhu sedi, kraljuje, njen novi mucek črni mrnjav. Morda na otoku rabila bo trobljo, da zmaja pregnala bo iz votline. Morda bo rabila hrastovo skorjo, si skuhala čaj, da glavobol mine.
pa svojo blazino je tudi vzela in roza odejo, da jo bo grela. Čarovniško palico v torbo je skrila, v stekleničko parfuma nalila, ker nikdar ne veš, morda pride prav, če se pojavi čarovnik kak zav. Opravičilo. Mala čarovnica Lili Luli neznansko uživa počitniške dni. Skače v vodo, lovi se z delfini, danes pa bisere išče v plitvini. Niza jih skrbno na pajkove niti, za verižico teti, ki jo je skoraj poriti. Včasih se namreč Lili Luli čudna ideja v glavi rodi, kot včeraj, na primer, ko je odšla žgečkati starega morskega psa. Lili Luli nori po gozdu. Mala čarovnica Lili Luli po gozdu nametli kot nora drvi, da listje za njo se vrtinči kot veter, pred hrastom ustavi se le centimeter. In potlej sprašuje se Lili Luli, kam vendar odšli so, kje so vsi. Se končno ustavi in sede na vejo. Metlo položi si čez noge in pri sebi razmišlja, takole noreti po gozdu, na metli se najbrž ne sme. Eni v strahu so se poskrili, drugi v jezi se prebudili. In hudo zardi Lili Luli, ko na ramo ji zaspan netopir prileti. Oprosti prijatelj se opraviči in v trebuhu jo čudno, prečudno črviči. In ko je potem tako tiho sedela, mimo je krasna žavna zletela. In medo rjav je prihlačal, na nosu je njenem metuljček pristal. Zganjati hrupa v gozdu ne smeš, Lili Luli, to zdaj pač veš. Reče pri sebi si in proti domu po prstih in zmetlo v roki odpravi se peš. Lili Luli odkrije podstrešje. Mala čarovnica Lili Luli vsa zdolgočasena v krošni sedi. Gleda oblake, glasno vzdihuje, ničesar početi je resnično najhuje. Naenkrat pa dihi v prsih zastane, vsa nasršena hitro vstane. Ko njen se pogled na oknu ustavi, ki ni ga v spominu, v njeni glavi. Tiho, previdno skozen zleti in znajde se v svetu, ki kot da ga ni. Polno omar in nešteto predalov, koliko knjig na policah leži, pa metel, klobukov in čudnih zelišč izpod črnega stropa na glavo visi. Potem jo zagleda. Joj, kakšna knjiga! Ogromna in črna, v zlato okovana. A glej si ga čudo, ko seže po njej, v trenutku postane neskončno zaspana. Zaziblja jo v sanje, čudežna moč in kar naenkrat ne more več proč. Potem pa jo k sreči nekdo prebudi. Mami pokličejo, Lili Luli, le kaj na podstrešju si sama iskala? Tam so prehude čaravne reči in ti si še zanje čisto premala. A že je prepozno za Lili Luli, saj moč je čarovna v očkah prižgala ogenj, ki strašno zvedavo gori. Lili Luli sklene prijateljstvo. Mali čarovnici Lili Luli v šoli že dolgo vse super se zdi. Saj ne, da bi kdaj se česa res bala, a sprva še vsega pač res ni poznala. Sedaj pa kopico v rokov že zna in čaranje lahko je kot dvakrat dva. Še najbolj pa krasno se ji godi, ko v parih kuhajo čudne zeli. Pri delu pomaga Lili Luli, prav tisti čarovnik iz druge klopi. In sploh ni napačen, le malo drugačen, na rami podganček mu veno mrždi. In ko ga vprašala je Lili Luli, zakaj ne odčara ga, stran spodi. Si kupil zavedno je njeno srce, rekoč, da to vendar vsakdo že ve. Podganček ima moj rjave oči, takšne, kot ti imaš, Lili Luli. Pa smo še eno prebrali čisto do konca.
S čarovnico Malo bomo v mislih danes zaspali, na njeni metli se sanjam naproti podali. Od mene le še en močan objem, poljubček in lahko noč. Kvizko živali. Dan dan otroci, novih 6 vprašanj imam za vas. Začnimo. Metul, ptič, polž. Katera izmed 3 živali ne zna leteti? Bo držalo, polž ne zna leteti. Iz teh breznogih biti mezi spolska sluz, po kateri drsijo in zaradi katerih ptice in drugi plenilci težje zgrabijo. Polži se v vročem suhem vremenu skrijejo v hišico in odprtino zaprejo z gosto sluzjo, da se ne izsušijo. Gremo naprej. Pika polonica, zajec, kači pastir. Katera izmed 3 živali spada v družino hroščev? Kaj mislite? To je pika polonica. Pika polonica je precej ljubka žival. Zanimivo je, da spada v družino hroščev, se pravi žuželk, ki pa jih običajno ne maramo. Narava jo je obdarila s prikupnim videzom, prijaznostjo in koristno vlogo, ki jo opravlja v naših vrtovih. Žaba, muha, bogomolka. Katera izmed 3 živali je dvoživka? Le katera? Žaba, bo držalo, zelo dobro. Žabe so dvoživke. To pomeni, da lahko živijo v vodi in na kopnem. Njihova koža je sluzasta, ležejo jajčeca in dihajo s škrgami in pljuči. Žabe živijo po vsem svetu, razen na Antarktiki. Najpogosteje se naselijo v območjih z vlažnim podnebjem. Medved, jelen, lisica. Katera izmed 3 živali ima razvejano rogovje? No, kaj mislite? Jelen, kako pak? Jelen je elegantna gozdna žival, ki se ponaša s košatim rogovjem. Rogovje vsako leto odpade, na njegovem mestu pa zraste novo, večje. Je rastlinojed in živi v tropih, ki jih vodi samica. Košuta ji rečemo. Najmanjši predstavnik je mošus, največji pa los. Sova, zajec, pingvin. Katera izmed 3 živali je ptič, pa vendar ne zna leteti? To je pingvin. Pingvin je ptič, pa kljub temu ne more leteti. Večino svojega življenja preživi v morju, čeprav ni riba. Živi v najhladnejšem delu sveta in to vse leto. Plava z izjemno hitrostjo, hodi in se sanka po trebuhu. Precej zanimivo življenje imajo, se vam ne zdi? Jež, kača, lenivec. Katera izmed 3 živali ima bodice? Jež ima bodice, bo držalo. Ježi so majhni sesalci z bodicami na hrbtu. Pravih ježev je 16 vrst in živijo v Evropi, Afriki, Aziji in celo na Novi Zelandiji. Ježki so prebivalci gozdov, ki imajo veliko grmovja. Si pa svoj dom lahko najdejo tudi v sadovnjaku, parku ali domačem vrtu. Kvizko, to je to in odlično vam je šlo. A bu škatla! Dan, dan, dober dan, Tjana tu in ti si tam. A gremo skupaj? Dan, dan, dober dan, jaz sem tu in ti si tam. Kako ste danes? Ste dobro? Jaz tudi. Zdaj sploh,
ko se bom družila z vami. Veste kaj? Za danes sem pripravila prav posebno presenečenje. Ampak, katero presenečenje že? Ne morem se spomniti. A sem se želela žogati z vami? Ne, ker nimam nobene žoge. A sem želela sestavljati sestavljanko z vami? Aha, sem! Ampak nimam nobene sestavljanke. Pomagajte mi. Ne moram se spomniti, kaj že sem želela skupaj z vami početi. Kaj pravite? Kaj sem želela? Pokukati v Abu škatlo. Kakšno Abu škatlo? Kje pa je Abu škatla? Jaz? Pa res, sploh sem pozabila, da je Abu škatla tule na moji levi. Kaj pa mislite, da se danes skriva notri? Kaj, kakšno žival? Dvomim. Ali pač? Vedno sem nekoliko, kako naj rečem, nervoskana. Ker dejansko nikoli ne vem, kaj se notri skriva, kaj nam Abu škatla pripravlja. Še nikoli sicer ni pripravila nič groznega, to vam dam čisto prav. Ampak, kaj pa, če jo kar odprem? A ste za? Ali jo odprem? No pa dejmo. Na 3-4 zdaj. 3, ne slišim vas, kako? 3-4, zdaj! Kot nekaj stvari je noter. A gremo eno po eno dati ven, pa da ugotovimo skupaj, kaj je vse notri? No pa dejmo. Najprej bom dala tole največjo škatla v škatli. Abu škatla ima res zabaven smisel za humor. Škatla v škatli. Ampak meni je nekam znana. Se še spomnite, tega le napisa Loti. Eno Loti smo že spoznali, le da je njena škatla bila nekoliko drugačna. Dinozauri so bili gor. Bila je paleontologinja, oziroma je paleontologinja. Tale Loti je tudi ljubiteljica živali, ampak ne tistih izumrlih. Ampak očitno ima rada mucke. Pa miške? Pa ptička tudi. A vidite, dva bela mucka sta ena siva miška, pa en rumen ptiček. No pa poglejmo, če je res Loti v Abu škatli. Mislim, morala bi biti sodeč pod... Dejle škatli. Ampak nikoli ne vemo. Pa poglej. Ne, to pa ni Loti. Abu škatla je danes res navihana. Poglejte, še ena škatla. Ja, kaj pa zdaj to? A odpremo še to malo. A sem vas ustrašila? Mečkan sem nagajiva, ampak nič ne skrbite. Notri ni nič strašnega. Joj, nisem vas preveč ustrašila, kaj ne? No, nisem. Ok, gremo pogledat, kaj vse je notri. Tole je... pomagajte mi, kaj je tole? Plašček je. Odloti plašček, bo držalo. Evo, tukaj le ga bom odložila. Če bo Loti zeblo, jo bomo lahko oblekli. Potem je tole notri... kaj pa je tole? A je prikupna čepica? Taka, z obrazom mucka, pa že všeska, ma. Loti ima očitno zelo rada mucke. Evo, takole bomo dali, tole kapico. Takole. Tule so tudi... kaj pa so tole? No, pomagajte mi. Kaj so tole? Škorni so, ja, tako je. Za Loti škorni. Potem je tukaj le noter tudi... predvidevam, da ležišče za mucka. A to pomeni, da je v Abu škatli tudi mali mucek. Joj, komaj čakam, da vse pogledamo iz tele male škatlice, potem pa hitro spet na veliko Abu škatlo. Abu škatla je res nagajiva, našo potrpežljivost preizkuša. Vam povem, zato nam da najprej eno škatlo, potem drugo škatlo in najboljše prihrani se na koncu. Ok, gremo naprej pogledati. Tole je posodica, iz katere bo mucak pil oziroma jedel. Kakšne barve je? Roza je, zelo dobro.
Tukaj le je škatla z mačjimi briketi. Mucki imajo zelo radi brikete, res je. In potem imamo, Loti očitno nekoliko slabše vidi. Nič hudega, še dobro, da ima očala, ki ji pri tem pomagajo. Takole. In potem je tule še ena taka mala konzervica z mačjo hrano. Bomo dali kar tule poleg posode. In tule je še taka igračka za mucka. In, kaj pa je to? Kaj pa je to? Krog. Ja, res je, krog je. Ampak, punce boste vedele, zakaj se uporablja tole. No, pa tudi fant je najbrž. Ja, gumica je, oziroma elastika za lase. Tudi jaz imam dve, poglejte. Za eno figico, pa še drugo figico. Nič več ni notri. Čas je, da. Ha! Pogledamo, ali je res Loti notri. Dober dan, Loti. Pa si res notri. Dobar dan, Tijana. Dobar dan, otroci. Dolgo ste ugibali, ampak ste le uganili. Jaz sem Loti, res je. Loti, tako težko smo te čakali. Veš, čisto vse stvari smo že pregledali. Ugotovili smo, da imaš krasen plašček. A ti lahko oblečem plašček? Lahko? Ok, evo takole bova oblekli plašček. Sej ne, da je tako hladno, ampak samo da vidimo, kako ti pristaja. O, krasna si. Evo, Loti smo oblekli plašček. Takole, zelo, zelo dobro. Loti, so ti lasje kaj v napoto? Mogoče čisto malo. Ti lahko zvežem rep? Lahko? Odlično. Evo takole, pa bomo Loti zvezali rep. Takole, evo en čopek, ki bomo naredili. Takole. O, wow. Evo, da ti ne bodo lasje v napoto. Odlično. Loti, manjkajo ti še čevlji. Prav, da te ne bo zeblo v noge. Evo, pa bomo še čevlje obuli. Takole. Odlično. Evo. Še čepico ti bomo dali na glavo. Tole z muckom. Krasna je. Čakaj, večkam bom mogla čopek spustiti. Takole. Zelo, zelo dobro. Pa očala tudi potrebuješ. Izvoli. Čakaj. Evo. Tako, Loti. Zdaj nam pa lahko poveš. Si res ljubiteljica živali, tako kot smo predvidevali. Sem in to zelo, zelo velika ljubiteljica živali. Veš, tako velika, da pomagam v zavetišču za živali. Zavetišču za živali? Kaj pa je zavetišče, Loti? V zavetišču pomagamo izgubljenim živalicam in pomagamo tudi živalicam, ki jih lastniki zapustijo. Kako to misliš, zapustijo? Veš, niso vsi lastniki tako zelo odgovorni in včasih svoje živalice kar odvržajo takole ob cesti ali nekje v gozdu. In vaša naloga je, da pomagamo tem ubogim živalicam. To je naša naloga. Loti, kakšno krasno delo opravljaš. Veš, kaj me zanima? Pa otroke najbrž tudi. Si seboj pripeljala kakšnega mucka? Ha, seveda sem. Sem jaz prav slišala. Nekdo mjavka. Mislim, nekdo. Mucek mjavka. Saj mucki mjavkajo, kaj ne? Ne rezgatajo, tako kot konji. Pa tudi brundajo ne kot medvedje, ampak mjavkajo kot mucki. Ampak Loti, zakaj ga pa ti nisi vzela s seboj? Veš, živalice, ki jih najdemo, so zelo prestrašene. In tudi tale mali beli mucek je bil tako zelo prestrašen, da ni želel iz škatle. No, ampak veš, medve bova zelo dobro skrbeli zanj. Obe sva zelo odgovorni in prijazni in radi imava živali. Zato ni treba, da ga karkoli skrbi. Čisto nežno mu bom pristopila in ga vzela iz škatle. Si za? Ste za, otroci? Čisto tiho, nežno in počasi ga bom vzela iz škatle. Loti, ti pa tukaj počakaj. Mucak, mjav, mjav, mucak. Nikar se ne boj, mucak. Dobrodošel, dobrodošel na Timi Kids TV. Veseli sva te obe z Loti, pa tudi otroci, kaj ne?
Mucek, ne skrbi, poglej, tule sva pripravili zate takšno mehko ležišče. Če boš lačen, boš dobil briketke ali pa konzervico z prav mačjo hrano, prav posebej zate je. In glej, tule imaš še igračko, s katero se lahko poigraš, da ti ne bo dolgčas. Kakšna krasna družba sto Loti in mali beli muc. A boš katla, spet si samo sebe presegla. Hvala ti za to. Otroci, preden se poslovim, pa vam moram povedati. Če se odločite za hišnega ljubljenčka, potem morate biti odgovorni. Zanj morate skrbeti, ga negovati, mu včasih tudi kaj zapeti in se z njim igrati. Smo zmenjeni? Odlično. Zdaj pa, kaj jaz na koncu vedno naredim? A ja, objem, polubček in papa do prihodnič. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes vam preberem zgodbo o prav posebnem čebelčnjačku Filipu. Napnite ušiska in mi prisluhnite. Poglejte, to je Filip. Pred manj kot mesecem dni se je iz jajčeca in bube preko ličinke razvil v... pa... se še sam sploh ne ve, kako naj si reče. Odločil se je, da odgovor poišče pri vsevedi čebeli Leli. Opazil jo je pred njihovo hišo, kjer se je gibala skupaj s čebelico Špelico. Kaj pa počneta, jo je z zanimanjem, hkrati pa navdušenjem nad njunimi gibi vprašal Filip. To Filip je pa čebeli ples, mu je ponosno povedala čebela Lela ter mu hitro pojasnila. Ravno sem prišla s čebelje paše, malo si bom odpočila. Namesto mene pa bo tja odšla čebelica Špelica. Da bo lažje našla najlepši kraj, kjer so cvetlice z največ nektarja, in tako pokažem pot. Kar malo prestrašen in čisto potihem jo je vprašal. Čebela Lela, če si ti čebela in je Špelica čebelica, kaj sem potem jaz? Malo je premislil, nato pa nadaljeval. Ali to pomeni, da sem jaz čebelčnjak? Ne, mu je s prijetnim nasmehom odgovorila čebela Lela. Filip je razmišljal in nadaljeval. Kaj pa čebelan? Ne, tudi to ne, mu prijazno odgovori čebela Lela. Vendar Filip se ni vdal. Razmišljal in našteval je dalje. Čebelko? Čebelčnik? Žal ti še ni uspelo najti primerne besede, sta pa bili dve besedi zelo podobni besedama, ki ju poznam. Ena izmed besed, ki jo poznam jaz, je čebelnjak. To je naš dom, naša hiša pisanih barv, v katero se vedno veselo vračamo s čebelje paše in za katero z veseljem skrbimo vse čebele delavke. Druga beseda pa je čebelar. To pa je tisti gospod tam, ki skrbi za nas in nam v času, ko ni veliko možnosti za čebeljo pašo, prinese sladkorni sirup, da na to lažje pridelamo med. To je naš čebelar Charlie. Ponosno pove čebela Lela. O, je navdušeno vzkliknil Filip. Jaz pa sem se ravno spraševal, ali se moram tega gospoda bati ali ne. Vsekakor ne, mu zagotovi čebela Lela. On je zelo prijazen. Hvala, da si mi vse to povedala, ampak še vedno ne vem, kaj sem potem jaz. Filip kaj? Je kar malo žalosten spraševal. Ti si...
Ti si... A si pripravljen? Ti si trot. Kako to misliš, trot? Če pa se vse besede, ki jih sedaj poznam, pričnejo s črkama č in e. Če... Čebela, čebelica, čebeli ples, čebelja paša, čebelnjak, čebelar, le jaz sem trot, je žalostno zaključil Filip. Ravno v tem času se je domov vrnila čebelica Špelica, ki je slišala zadnji del pogovora. Čebeli Leli je nekaj zašepetala. Obe sta se nasmihnili in nato v en glas vzkliknili. Potem pa boš ti naš čebelčnjaček. Čebelar in čebelnjak. Ti besedi je dobro, da pozna vsak. Čebelar celo leto za čebeljo hrano skrbi in če katera ostane brez nje, le v svoj čebelnjak odleti. V čebelnjaku so panji pisanih barv. Vanje vračajo se čebele s paše, tam so zelo pridne, prijateljice naše. Da primernega kraja za pašo ne zgrešijo, si to pot preko čebeljega plesa sporočijo. Radi rečemo, bodi priden kot čebela. In če boš res, bo vsaka stvar bolj vesela. Zato ni pomembno, kdo od nas je čebelica, čebelčnjaček ali trot. Važno je, da nisi falot. Kakšna prikupna pravljica se vam ne zdi? Joj, meni se že zapirajo oči. Čas je, da vas objamem, pošljem poljubčka in rečem lahko noč. Dober večer, otroci. Čas je za branje, preden pobegnemo v sladke sanje. Abeceda živali je danes na vrsti in sprašujem se, koliko živali znate našteti za vsako črko abecede? Ali poznate njihove skrivnosti in zanimivosti? Na vsaki strani so tudi vprašanja, na katera vam razkrijem tudi odgovore. Tako se skupaj veliko novega naučimo. No, pa začnimo. A. Antilopa. Antilopa živi v Afriki in v Aziji. Antilope spadajo med najhitrejše kopenske živali. Zanima me, ali veš, katerih pet kopenskih živali je najhitrejših? Najhitrejše kopenske živali so gepard, antilopa, lev, gazela in gnu. Gremo naprej. Na črko B. B kot bik. Bik je samec goveda. V Barceloni, v Španiji prirejajo bikoborbe, v katerih se bikoborci pomerijo z biki. Gremo naprej. Na črko C. C kot cesarski pingvin, ki je največji med pingvini. Živi na južnem tečaju, imenovanem Antarktika. Antarktika je celina, na kateri se led čedalje hitreje topi. Morda veš zakaj. Led na Antarktiki se topi zaradi onesnaževanja in posledično zaradi segrevanja ozračja. Gremo naprej na naslednjo črko. To je črka Č. Č kot čmrl. Spada v družino čebel. Čmrli in čebele so znanilci pomladi in čistega zraka. Ali čmrle in čebele lahko najdemo tudi v mestih? Kaj mislite? Čebele in čmrle zelo pogosto lahko vidimo v mestnih parkih in povsod, kjer so cvetoče rastline, ki niso škropljene s kemičnimi pripravki. Se pravi odgovor, lahko jih vidimo tudi v mestih. Naslednja črka je črka D. D kot dihur. Dihur je nočna žival in spada med zveri. Ali misliš, da bi dihur pojedel datelj, če bi mu ga ponudil? Ne bi ga pojedel. Dihuri so izključno mesojede živali. Gremo dalje. Katera črka je naslednja? Črka E. E kot emu.
emu je druga največja ptica na svetu. Jajca, ki jih vali samec, so temno zelene barve. Ali menite, da emu lahko leti? Ptič je, načeloma bi lahko letel. Ampak? Prav razmišljate, emu ne zna leteti, zato pa zna plavati in zelo hitro teče, kar 50 km na uro. Gremo naprej, na naslednjo črko. F. Fazan je poljska ptica. Najraje živi na polju ali na travniku. Naslednja je črka G. Gepard je najhitrejša kopenska žival. Teče lahko tudi s hitrostjo 100 km na uro. Gepard spada med ogrožene živalske vrste. Ali veste, kaj to pomeni, da je žival ogrožena? To pomeni, da lahko zaradi človekovega neprimernega ravnanja, lova in spreminjanja življenjskega prostora gepard izumre. To nam ne bi bilo všeč, kaj ne? Gremo naprej, na črko H. H kot hobotnica. Hobotnica živi v morju, spada med mehkužce in ima 8 lok. Hobotnica je zelo inteligentna, ima ne boleč, a strupen ugriz. Ali meniš, da hobotnica lahko ubije in poje morskega psa? Orjaška hobotnica, ki zraste tudi več kot 5 metrov, lahko ubije in poje tudi morskega psa. Wow, tega pa nisem vedela. Kaj pa vi? Gremo naprej. Črka I. I kot iglica. Iglica je riba roparica, ki živi tudi v Jadranskem morju. Ima sabljasto čeljust in veliko majhnih zob. Ali morda veš, kakšne barve je njena kost? Iglica ima kost, ki je zelene barve. Gremo dalje. Črka J. J kot jelen. Jelen je elegantna gozdna žival, ki se ponaša s košatim rogovjem. Je rastlinojed in živi v tropih, ki jih vodi samica, košuta. Črka K. K kot krokodil. Krokodil je plazilec in je najbližji še živeči sorodnik ptic. Krokodili so živeli že v času dinozavrov. Ali menite, da krokodili lahko živijo v morju? A seveda, morski krokodili lahko živijo v rekah, jezerih, močvirjih in morju. Brez hrane lahko preživijo tudi celo leto. Wow, si predstavljate, da mi ne bi celo leto jedli? Jaz ne. Gremo naprej na naslednjo črko. L. L kot lev. Lev je velika mačka, ki živi v Afriki in v Aziji. Je zelo lena žival, saj počiva večino dneva. Za potomstvo in lov skrbijo levinje. Lev pa se ponaša z zelo imenitnim nazivom. Ali veste, s katerim? Kako levu rečemo z drugimi besedami? Lev ali kralj živali bo držalo. Gremo dalje. M. M kot medved. Medved je sesalec in spada med zveri. Medvedje obožujejo med. Čebele se pred njimi branijo s piki, ki pa medvedom zaradi goste dlake ne pridejo do živega. Ali veste, kdaj medved vendarle pobegne pred čebelo? Medved pobegne pred čebelo, kadar ga ta piči v smrček. Že smo pri črki N. N kot nosorog. Nosorog je samotarski sesalec, ki slabo vidi. Na svetu živi samo še eden samec severnega belega nosoroga, ki ga varuje vojska. Morda veste zakaj? Nosoroge ubijajo divji lovci zaradi njihovega roga. Če divji lovci ubijajo še zadnjega belega severnega nosoroga, bo ta vrsta nosorogov zavedno izumrla. Zato ga v Keniji, kjer živi, varuje vojska. Gremo naprej. Naslednja črka je črka O. O kot opica. Opica je ena izmed najpametnejših živali. Šimpanza je mogoče naučiti znakovnega jezika, s katerim se sporazumeva s človekom. Ali veste, katere živali še spadajo med najpametnejše na svetu? No, katere?
Med najpametnejše živali na svetu spadajo opice, pujsi, podgane, vrane, sloni, veverice in hobotnice. Že smo pri črki P. P kot pižmovka. Pižmovka spada med glodavce in živi v bližini vode. Polovica njene velikosti predstavlja rep. Ali veste, koliko časa lahko pižmovka zdrži pod vodo? Pižmovka lahko pod vodo zdrži od 12 do 17 minut. Wow, to pa ni tako malo. To je približno toliko, kot traje en del risanke pižamari, da si boste lažje predstavljali. Gremo dalje na črko R. R kot rak. Rak je členonožec, ki živi v rekah, potokih, jezerih, morjih in na kopnem. Morski raki so najštevilčnejša skupina rakov. Ali veste, kako morski raki najdejo najprimernejši življenjski prostor? Kaj mislite? Morski raki najdejo najprimernejši življenjski prostor s pomočjo sluha. Že smo pri črki S. S kot slon. Slon živi v Aziji in v Afriki. Afriškim slonom grozi izumrtje zaradi divjega lova. Ali veste, kako lahko sami prispevate k manjši ogroženosti afriških slonov? Le kako jim lahko priskočimo na pomoč? K manjši ogroženosti afriških slonov lahko prispevamo tako, da ne kupujemo izdelkov in nakita iz slonovine. Š kot štorklja. Štorklja je ptica jadralka in spada med močvirnike. Štorklje običajno gradijo zelo velika gnezda, visoko nad tlemi, v katera se vedno znova vračajo. Ali veste, v katerem delu Slovenije štorklje še posebej pogosto gnezdijo? Štorklje pogosto gnezdijo v Prekmurju. Bo držalo. Že smo pri črki T. T kot tiger. Tiger je samotarska mačka. Najredkejša vrsta tigra je beli tiger. Vsem vrstam tigra grozi izumrtje zaradi človekovega nespametnega ravnanja in poseganja v naravo. Ali tudi vi poznate kakšno ogroženo vrsto tigra? Najbolj poznani ogroženi vrsti sta sibirski in bengalski tiger. Tako veličastne in lepe živali so to. Res bi bilo škoda, če jih ne bi bilo več med nami. Gremo naprej na naslednjo črko. U. U kot uš. Uš spada med žuželke in zajedavce. Uši so brez kril. Bele uši prenašajo tudi nevarne bolezni, kot je na primer mrzlica. Ali morda veste, kako imenujemo jajčeca uši? Jajčeca uši imenujemo gnide. Gremo naprej na črko V. V kot vrana. Vrana je zelo inteligentna ptica in ima odličen spomin. Da bi prišla do hrane, uporablja tudi različno orodje. Ali morda veste, katera vrsta vrane je pri nas najpogostejša? Pri nas je najpogostejša siva vrana. Še zadnji dve črki sta nam ostali. Črka Z. Z kot zebra. Zebra spada v družino konjev in živi v Afriki. Zebre se rade zadržujejo v družbi antilop in žiraf. Ne prenesejo pa bližine zebr in drugih vrst. Ali morda veste, kaj je posebnost zebrinih črt? Vsaka zebra ima drugačen vzorec črt, kar jo razlikuje od drugih zebr. In še zadnja črka v abecedi, to je črka Ž. Ž kot žirafa. Žirafa je najvišji živeči sesalec in živi samo v Afriki. Najraje se prehranjuje z listi akacije ali trnovega drevesa. Žirafa lahko z enim samim udarcem z nogo pokonča leva. Wow, kako je močna! Ali morda veste, zakaj se žirafe pri pitju vode razkoračijo? Veste, če se žirafe pri pitju vode ne bi razkoračile, bi si zlomile vrat. Zato se razkoračijo, da lahko pijejo. Tako prišli smo do zadnje črke. Preden zatisnemo oči, pa še enkrat ponovimo abecedo
od začetka do konca. A gremo skupaj? Mi boste pomagali? No pa dejte. A, B, C, Č, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Š, T, U, V, Z, Ž. Pa poskusimo še mečkano hitreje. A, B, C, Č, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Š, T, U, V, Z, Ž. Odlično. Zdaj pa hitro, hitro oči zaprite. Z mehko dekico se pokrite. Abecedo lahko še enkrat ponovite, potem pa v sladke sanje pobegnite. Objem, poljubček in lahko noč. Kvizko živali. Dan dan otroci. Novih 6 vprašanj imam za vas. Ste pripravljeni? Žirafa, lev, slon. Katera izmed 3 živali najraje smuka sočno listje akacije? To je žirafa. Žirafe živijo v Afriki z izjemo puščav in pragozda. So najvišje živali na svetu in lahko dosežejo višino 5,5 metra. Ker je tako visoka, se prehranjuje z listjem, popki ali cvetovi, ki jih z lepljivim črnim jezikom trga z vrhov dreves. Med ljubšimi so i listi akacije. Gorila, žirafa, lev. Katera izmed živali je najbolj podobna nam, ljudem? No, katera? Gorila bo držalo. Prav gorila je ena izmed tistih opic, ki nam je najbolj podobna. So pa nam podobni tudi šimpanzi, orangutani ter giboni. Vse naštete opice so zelo razumne živali z velikimi možgani, dolgimi okončinami, nam podobnimi prsti, njihovo telo pa je poraščeno z dlako. Slonica, tigrica, noj. Katera izmed 3 mamic najdlje skrbi za svojega mladiča? Katera izmed 3? Kaj mislite? Slonica, aha. Slonica ima praviloma enega mladiča, ki ga doji 2 leti, lahko tudi več. Dokler ne pride na svet naslednji mladič, starejši mladič ostane v družinski skupnosti. Lahko jo obkroža več mladičev, nekateri so stari tudi 11 let. Če je mladič napaden, ga samica zavzeto brani. Polž, kokoš, piščanec. Katera izmed 3 živali je mehkužec? Kaj mislite, katera? Polž je mehkužec, bo držalo. Iz teh breznogih biti mezi spolska sluz, po kateri drsijo in zaradi katere jih ptice in drugi plenilci težje zgrabijo. Polži se v vročem, suhem vremenu skrijejo v hišico in odprtino zaprejo z gosto sluzjo, da se ne izsušijo. Še zanimivost, največje polže na svetu imenujemo ahatnik. Pav, papiga, lenivec. Katera izmed 3 živali je sesalec? Pa ne tisti, s katerim se samo doma. Tako je, lenivec je sesalec, ki večino dneva preživi na drevesu, obešen za tace. Več centimetrov dolgi kremplji mu zagotavljajo dober oprijem. V tem položaju se hrani, premika in spi.
Lenivec prileze z drevesa samo enkrat na teden, da opravi svoje potrebe. Da gre kakat in lulat. Los, slon, lev. Katera izmed treh živali je največji predstavnik jelenov? No, katera izmed treh? Los je največji predstavnik družine jelenov, ki živi v kanadskih gozdovih in na Aljaski. Glave samcev krasi široko in deloma plosko rogovje, po katerem ga prepoznamo. Los je dobro prilagojen na življenje v mrzlih deželah, zato ima široka kopita, da se ne pogreza v sneg ali blato. Zaradi njih tudi dobro plava. Kvisko, to je to in dobro vam je šlo. Dan, dober dan, Diana tu in ti si tam. A gremo skupaj? Dan, dober dan, jaz sem tu in ti si tam. Ste pripravljeni na nov risarski podvig? Ste? Tudi jaz. Ampak, preden začnemo risati, bi rada preverila, če poznate čisto vse potrebščine, ki jih imam tule ob sebi. A začnemo? No pa dejmo. Tole je... Radirka, res je. Zakaj uporabljamo radirko? Da, zradiramo nekaj, kar smo napisali oziroma narisali z navadnim svinčnikom. Res je, gremo naprej. Tole je... Šilček. Zakaj pa rabimo šilček? Da ošilimo barvico, recimo. Tole. Bo držalo. Gremo naprej. Tole je... Lepilo. Z njim lepimo, res je. Kaj pa delamo? Kaj so to? Škarje, zelo dobro in z njimi režemo. Odlično. Tule imam. Kaj so to? To so barvice. Zelo dobro. Kaj pa tole? Tole so flomastri, res je. Tole je... Ravnilo. Se bom morala strinjati z vami. Tole so, no pogledamo, kaj je tole. Tole so voščenke, voščene barvice. Krasno, pa vi že vse poznate. No pa da preverim še zadnjo stvar, če jo poznate. Ko pa je tole? Tole pa je... A, da slišim? Čivčav knjiga, ki nam pomaga pri risanju. Priznam, jaz brez čivčav knjige ne znam narisati nič. Nisem ponosna na to, ampak to je pač resnica. In še dobro, da čivčav knjiga obstaja, ker potem tudi jaz lahko narišem, karkoli si zamislim in želim. In v resnici tako tudi vas lahko naučim narisati, recimo. Tule sem si listke postavila. Kaj bomo danes risali? Bomo danes med temi živalmi izbrali... Kdo uka? Sova uka. No, se vam že sanja, kaj bomo danes risali? Sovo! Bo držalo. Zdaj pa, da jo poiščem med svojimi listki. Poglejmo, tukaj. No, sovica. Ta-na-na-nam! Danes sem se odločila, da narišemo oziroma se skupaj naučimo narisati sovo, tole nočno žival. Zakaj sem rekla nočno žival? Zato, ker sova po dnevi spi, po noči pa leti in miške lovi. Sovica ima rada miške. A gremo kar na korak ena? Gremo. Imate papir, imate barvice? Ja, ste pripravljeni, da lahko začnemo? Krasno. Jaz bom izbrala oranžno barvo. Dobro, oranžno barvo. In tule, pri napotku številka ena, v bistvu, napotek nam pravi, da narišamo en tak, lahko rečem, oval. Jo, lahko rečem, ajde, ker to ni ravno krog, ampak tudi ni tak ta prav jajčast oval. No, kaj kompliciram, a vidite?
Tako le obliko moramo narisati. No, pa dejmo. Vam je uspela? Krasno. Gremo na napotek številka 2. Napotek številka 2 pravi, da naša sovica dobi 2 očesi. Pa bom jaz vzela rjavo barvo, takole, in ji bom narisala tole 2 očesi. Se pravi, en krog, pa še drug krog. Kako vam gre? Če imate težavo s prostoročnim risanjem, si lahko pomagate tudi z ravnilom. Vidite, tule je tudi krogec in komod bi recimo uporabila tudi ravnilo in sovici z ravnilom narisala oči. Gremo naprej na napotek številka 3. Aha. Okoli, se pravi, teh oči bomo narisali še 2 kroga, nekoliko večja. Takole, glejte. Okoli in še okoli tega le kroga na moji desni strani. Mamo vsi? Grem lahko naprej? Pojdimo na napotek številka 4. Aha, pikice, se pravi, notri in bomo narisali še pikice. 1, 2, 2 pikici. 1, 2. Mi sledite? Mi? Dobro. Gremo potem naprej, se pravi, na napotku številka 4 moramo naši sovici narisati še trikotni nos. A znamo vsi trikotnik narisati? Se spomnimo, kakšen je trikotnik? Bom tule v kot narisala. Poglejte ga. Takole. Trikotnik, ki ima 3 stranice. 1, 2, 3. Dobro. Zdaj bomo pa narisali trikotnik tule sovici za nos. Pa bom jaz zamenjala barvo. Bom spet vzela oranžno. Takole. In rišemo, se pravi. Hop. Pa še ena črta, pa še dol. Evo, moja sovica že ima nos oziroma kljun. Sova nima nosu, ima kljun. Gremo naprej na napotek številka 5. Tule sovica dobi ušeska. Takole in spet tudi ušeska so trikotne oblike. 2 čista mečkana trikotnika. Tule zgoraj na glavi. Dobro, vam je uspelo? Tule bom samo popravila tale del, evo tako. Ste uspeli narisati 2 ušeski sovici? Ste, dobro, gremo naprej. Mečkano bom dvigala. Napotek številka 6. Aha, naša sovica bo dobila krila in tule ji bomo očitno dali en tak lepotni dodatek, bom jaz temu rekla. Takole, vzela bom rjavo barvo. Lepotni dodatek je podoben črki V. Vam bom zdaj pokazala. Se pravi, začnemo pri ušesku, gremo dol, pa naredimo V in gremo do ušeska gor. Dobro, ni ravno tako kot v Čivča v knjigi. Tako kot sem rekla, meni risanje ne gre najbolje, ampak se res, res trudim. Vi se potrudite, da bo čim bolj podobno tejle sliki iz knjige. Gremo še krila narisati. Takole, se pravi, na moji levi bom narisala takole pol krog recimo, evo, pa še na drugi strani en pol krog. Tako, moja sovica ima očitno eno krilo nekoliko večje kot drugo. Pa nič zato, je ravno zaradi tega toliko bolj posebna. Gremo na napotek številka 7. Sovica bo dobila krempeljčke. In sicer so krempeljčki, taki mejhni polkrogci. Ja, mislim, da lahko rečemo, da so to taki mejhni polkrogci. Tule spodaj bomo enega zraven drugega. 1, 2, 3. Dobro. Pa še na drugi strani, 1, 2, 3. Ha, kaj ni prikupna, meni je zelo všeč. No, gremo še na napotek številka 8, kjer ji bomo dodali, tudi temu lahko rečemo, lepotni dodatek. Evo, takole se pravi bomo črke U, a črko U že znate napisati? Črka U, takole. In zdaj bomo take majhne črkice U narisali sovici tule po trebuščku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super, pa še 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Še, a gremo do 30? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
30 ujev smo narisali sovici. Uj, lahko rečemo Odlično, evo in jaz mislim, da je naša sovica zaključena, sodeč po napotkih iz knjige Čivčav. Lahko pa, poglejte, tule so narisali sovici še vejo, na kateri sedi, mi to tudi znamo. Čakajte, jaz bom vzela eno drugo barvo, pa bom vzela zeleno oziroma temno zeleno. Poglejte, tale je svetla, tale je temna, jaz bom za temno narisala. In ker imam težave z ravnimi črtami, si bom pomagala z ravnilom in bom takole postavila ravnilo in bom narisala črto, ki predstavlja vejo, na kateri moja sovica sedi. Pa tudi luno. A mislite, da bi luno znali narisati, če se prav potrudimo? Bi, seveda bi. Dajmo poskusiti. A črko C znate napisati? Poglejte, črka C. A, je v bistvu obratna od U. Poglejte, takole je U, če pa obrnemo U, dobimo v resnici C. In naša luna lahko nastane iz črke C. Poglejte, naredimo črko C in potem bomo samo takole polkrožno povezali zgornji in spodnji del in voilà, imamo luno. A nam še kaj manjka? Jaz mislim, da ne. Meni je moja slika zelo, zelo všeč. Jaz upam, da je vam vaša tudi. Če sem bila prehitra, potem predlagam, da. Če ste zdaj video gledali, si ga prevrtite nazaj in poskusite znova. Zmenjeno. Zdaj pa bom Diana od kala stran. Samo še objamem vas, pošlem polubček in rečem, kaj že rečem? A ja, pa do prihodnič. Dobro večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes preberem o mali poredni vili. No, pa da vidimo, kaj je ušpičila. Nikoli nisem poredna in vedno naredim vse, kar me prosijo. Prav zares. Učiteljice in druge vile pravijo, da sem najbolj pridna vila na vsej šoli. In tudi sem. Sabrina, vila, s katero sva skupaj v razredu, je bila danes zares zlobna. Norčevala se je iz mene in vsem je govorila, da je njena obleka lepša od moje. Le kako je lahko tako hudobna? Ni mi bilo lahko. In ko smo pri kosilu čakali v vrsti, bi najraje polila juho po njeni čudoviti obleki. Oh, kako sem si to želela. Vendar sem bila v šoli daleč najbolj vljudna vila, tako da kaj takega ne bi storila. Nenadoma pa se je ob meni pojavila drobna mala vila. Bila mi je na las podobna. Dvignila je mojo roko, v kateri sem držala skodelico z juho in jo zalučala naravnost v Sabrino. O ne! Ogromen rdeč madež se je razširil po Sabrinini obleki. Kaj pa se tukaj dogaja? Je strogo vprašala kuhinska vila. Nisem bila jaz, sem trdila in s pogledom iskala malo vilo, ki je nenadoma izginila. Ustrajno sem ponavljala, da nisem kriva, toda nihče mi ni verjel. Prvič v življenju sem bila kaznovana. Učiteljice so od mene zahtevale, da moram pomiti vso umazano posodo, ne da bi uporabila čarobno palico. Ko sem pomila in obrisala nekaj krožnikov in kozarcev, sem imela vsega dovolj. Če bi se posoda razletela na tisoče drobnih koščkov, mi tega ne bi bilo treba početi. Že naslednji hip se je ob meni pojavila mala vila. A še preden sem jo lahko ustavila, je poskrbela, da je ogromen kup krožnikov zgrmel po tleh. Tresk! O ne, kdo si ti? Sem jo vprašala. Zakaj si to storila? Jaz sem tvoja mala porednica, je odgovorila mala vila. To sem naredila, ker si ti tako hotela. Moja mala porednica? To vendar ni mogoče. Jaz nikoli ničesar ne naredim narobe. Hitro moram nekaj ukreniti. Malo porednico sem zaprla v škatlo in upam, da nihče ne bo izvedel zanjo.
Ko sem bila na varnem v svoji sobi, sem odprla škatlo in jo vprašala. Kaj si mislila s tem, da si ti moja mala porednica? Včasih bi rada storila kaj porednega, pa si ne upaš. Jaz, tvoja mala porednica, to storim namesto tebe. Toda preden sem lahko karkoli rekla, je Sabrina planila v mojo sobo. Vem, da si ti razbila umazano posodo, je kričala in prav to sem povedala tudi kuhinski vili. O, kako hudobna je Sabrina, najraje bi jo spremenila v kuščarja. Trenutek zatem je moja mala poredna vila zgrabila mojo čarobno paličico in puf, Sabrina se je spremenila v grdega zelenega kuščarja. To se mora končati. Odhitela sem k glavni vili in ji razložila, da me majhna vila sili početi stvari, ki jih nočem početi. Kakšna pa je videti? Me je vprašala glavna vila. Videti je natanko takšna kot jaz, le da je manjša. Spoznala si svojo malo porednico, kaj ne? Se je nasmehnila glavna vila. Ne maram je, hočem, da odide. Vsaka vila ima svojo malo porednico, je prijazno rekla glavna vila. Potrebujemo jo, da nam pomaga izraziti naša čustva. Le previdne moramo biti, kako in kdaj jo prosimo za pomoč. Toda, ali imaš tudi ti svojo porednico? Seveda jo imam. Vsakdo jo ima, je rekla glavna vila. In v naslednjem trenutku sem jo zagledala poleg nje. Bili sta si na las podobni. Še vedno si prizadevam biti najbolj vljudna vila. Toda kadar je Sabrina zares tečna, jo spremenim v kuščarja, žabo ali v netopirja, a le za kratek čas. Nič ne morem za to, kaj ti tega je kriva moja mala poredna vila. Pa smo prebrali hudomušno zgodbo o dobri vili, ki se prvič znajde pred težko odločitvijo. Razpeta je med tem, kar je prav in tem, kar si želi. Ravnati prav je včasih težko. In če vam ne uspe, nič hudega. Celo življenje se učimo. Prav je le, da ne ponavljamo vedno enakih napak, ampak da se iz njih naučimo, tako postanemo boljši in pametnejši. Ni lahko, ni pa nemogoče. Le potruditi se moramo. Zdaj pa hitro, hitro spat. Oči zaprite, z mehko dekico se pokrite. Zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, poljubček in lahko noč. Dan, dan, otroci! Čas je za ustvarjalni izziv. Zmapet kreativ. Ste pripravljeni? Začnimo! Poglejte jo, že prihaja pravokotna škatla. Katere barve vam najprej padejo v oči? Rdeča, modra, rumena, pošasti, kaj? Pošasti pa niso barva. Pošasti bomo skupaj sestavljali, takoj ko pogledamo, kaj vse se skriva v škatli. No, kaj od tega, kar vidite, že poznate? A gremo po vrsti ugotavljati? No, pa dejmo. Zanima me, ali veste, kaj so to? To so flomastri, zelo dobro. Pa bi mi znali povedati čisto vsako barvo flomastra? No, da vidim, če res. Tale je zelene barve. Tale je oranžen. Kaj pa tale? Moder. Tale je vijolične barve. Tale je črn. In tale rdeč. Krasno! In ker so to prav posebni flomastri, piši briši, potrebujemo še rumeno krpico, da lahko zbrišemo, če nam slučajno kaj ne bo všeč. Pa gremo še enkrat skupaj ponoviti barve. Pomagajte mi. Tale je zelen, oranžen, moder, vijoličen, črn in rdeč. Ga že ni. In seveda rumena krpica za brisanje. In raziskujemo dalje. Tole je pravokotna magnetna tabla z rumenim okvirjem. Magnetna je.
Zato, ker bomo na njo lepili magnetne, pošasti. Poglejte ga, tega le modroglavega pošastka. Pa tega le rdeče trupega pošastkota. Vas je katerega izmed teh dveh strah? Nič ne skrbite, poglejte, samo odlepim in že ju ni več. Zanima me, če vsi vemo, da je strah eno izmed čustev. Pa katera čustva še poznate? No, poglejte, najprej bom narisala en krog. Potem bom temu krogu dala še dva manjša kroga. Se vam že sanja, kaj rišem? Tale krog je spregledal. Dobil tudi nos, s katerim bo vohal, in usta, s katerimi bo lahko govoril in se smejal. Lasje, ušesa, s katerimi poslušamo. No, in prav tale fante nam bo pomagal odkriti še nekatera čustva. Pa da vidim, katera izmed teh, ki jih bom narisala, že poznate. S katerimi ste se že srečali, katera ste pogumno premagali. Jezen je. Ste že bili kdaj jezni? In kako ste jezo premagali? Tako ste vzeli rumeno krpico in jezen obraz izbrisali. Fante je. Presenečen je. Le kaj je videl? Mogoče je pa zagledal pomarančne olupke na tleh. Zdaj je žalosten. Morda je polomil kakšno izmed svojih najljubših igrač. Lahko bi bil to razlog za žalost. Ampak veste kaj? Tole čustvo je meni najbolj pri srcu. Veselje in sreča. Zato veselo in srečno odkrivajmo naprej. Še dobro, da imam tole rumeno krpico pri roki. Poglejte, kako enostavno vse zbrišem in spet na novo narišem s temle oranžnim flomastrom. Krog sem narisala. A vsi vemo, kam spada krog. Oblika je res je. Tole je zeleni trikotnik. Tudi to je oblika. Očitno rišem kaj? Oblike bo držalo. Pomagajte mi. Tale vijolični je kvadrat. Zelo dobro. Le kaj bom narisala z modrim flomastrom? Jajce. Kako se že reče? Oval. Ovalna oblika je to. Tole je rdeči pravokotnik. Bo držalo. In zdi se mi, da je prostora le še za eno obliko. Kaj pa vi mislite? Ja, še za srce je ostal prostor. Koliko oblik sem narisala na magnetno tablo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Krasno. In zdaj spet vse pobrišem in gremo novim izzivom naproti. In spet bodo tole magnetno tablo napadle pošasti. Pomagajte mi, kakšne barve je pošastkova glava? Oranžna, kaj pa trup? Tudi oranžen, seveda. Kaj pa noge? Zelene. Ampak tole pošastko nič ne vidi, revež. Dajmo mu narisati takole oko, da bo videl, pa gumbke, da bo imel krasno jopico. Ste že videli pošastka z jopico? Jaz prvič, ampak veste kaj? V moji domišljiji je lahko takšen, kakršnega si sama zaželim. Pa tule mu bom še travo narisala, pa eno veliko drevo, pa eno nekoliko manjše drevo. Moj pošastko se sprehaja po gozdu. Le koga išče? V gozdu bi lahko iskal kakšnega zajca, medveda, lisico in že mu brišem. Ne vidi več, nima več srajčke in tudi gozda ni več. Nad tole krpico sem pa res navdušena. Od pošasti, ki se sprehaja po gozdu, pa obračamo stran. Tule so črte. Črte bi nam prav prišle pri
pisanju. No, pa poglejmo, ali veste, kaj sem napisala. Števila so bodržalo. Pa poznate vsa števila? Poznate? No, pojdimo od začetka. Z oranžnim flomastrom sem napisala številko 1, zelo dobro. 2, 3, 4, stop, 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 stop. Vi imate papir? Imate flomaster? Nimate? Potem pa hitro, hitro po papir in flomaster, da bomo skupaj napisali številke. No, in gremo še enkrat od začetka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nekaj sem se zmotila, samo mečkano. Takole, pa gremo naprej. 6, 7, 8, 9 in 10. Tale mali pošastko očitno ne mara števil. Zdaj nam bo vsa števila pojedal. No, najprej mora imeti oči, da bo sploh videl, kaj je. Pa narisala mu bom še travo. Zelo enostavno je narisati travo. Taka vijugasta črta in poglejte. Naš mali pošastko se sprehaja po travi. In gremo dalje. Pobrišimo, kar smo napisali. Ste že radovedni, kaj bomo ustvarjali dalje? Upam, da imate še vedno papir pri sebi. Pa flomaster seveda. Pisali bomo. Kaj so to? Kaj so to? Črke, zelo dobro, pa jih že znate napisati. Res? No, potem pa moramo iti od začetka in skupaj napisati črke abecede. Začnimo pri prvi črki. A, B, C, Č, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Š, T, U, V, Z in Ž. Vam je uspelo? Krasno! In seveda bodo pošasti napadle tudi črke, kako pak? Čeprav tale modra pošast zgleda precej prikupno, pa nič kaj hudo. Tudi njej dodajmo oči in vesel obraz. S temle pošastkom bi pa lahko bila prijateljica. Dobra ideja, kaj ne? Tale je pa očitno navdušen nad tem, koliko že znamo. Znamo napisati števila od 1 do 10, pa tudi črke. O, brkati rdeče glavi po šastko. Je presenečen na tem, koliko znamo, saj sem vam rekla. In zeleno barvo bom narisala? Kaj bom narisala? Travo. Tokrat na tak način dodelam samo kratke črtke. Poglejte, črtka, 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 ja, travo sem narisala. Čas je, da vse, kaj jaz rada počnem, brišem. Pa te magnetke čisto enostavno odlepimo stran, zbrišemo, kar smo napisali in narisali. In ko končamo z delom, je prav, da za seboj tudi pospravimo. Takole, da se še enkrat spomnimo, s čim vse smo ustvarjali. In, tako kot sem rekla, ko zaključimo z igro, je čas, da vse pospravimo v škatlo. Kakšne oblike je že škatla? Pravokotna, bo držalo. In poglejte, notri spravim vse, s čimer sem ustvarjala. To je to, dragi otroci. Upam, da ste uživali v ustvarjanju z menoj. Nikar ne pozabite pritisniti gumba subscribe in zvončka, ki je poleg. Mafet kreativ. Za otroke in male roke. Odtrgaj. Prilepi.
dodaj. Zabavaj se in se igraj. Uči se barv, z idejami na plano. Riši. Če ti ni všeč, preprosto zbriši. Možnosti je veliko, sam ustvari svojo sliko. Na ven! Živjo! Živjo! Ja. Kako ste kaj? Dobro! In super, mi smo tudi super, a ne? Ja. Mi smo super, no, ampak kdo pa sploh smo mi? Se moramo najprej malo predstaviti, a ne? Ja. To je naš Jaka. Živjo! Torej naš Majči, boš pomahal? Tako, jaz sem Jasna, tamle zadi je pa naš Ati, a ne Ati Kleman. Tako, mi bomo danes z vami nekaj ustvarili. Ja, tako, ker mi zelo radi ustvarjamo in tudi veliko ustvarjamo, ne? Ja. Kaj pa vi? A kaj radi ustvarjate? Ja? Ja, si slišal, prav vsi radi ustvarjajo. Ja. A pa ste vedeli, da ustvarjanje tudi pomirja, pa nas tudi sprosti, a ne? Ja. Naprimer, če smo žalostni, ja, če smo jezni, namesto da bi brcali, namesto da bi tolkli in se drli, gremo lahko ustvarjati, a ne? Ja. Ja, in tako našo energijo usmerimo ustvarjanje, se pomirimo in sprostimo. Ja. A ne? Ja. Zato je v bistvu ustvarjanje ne samo zabavno, ampak tudi sproščujoče. Ja. In pa tudi poučno, da se lahko naučimo, a ne? Tako da mi bomo danes ustvarjali s tem, a ne? Sluz! Ja. Ne smemo še povedati. A, mogoče niste slišali, a ne? Kaj bomo danes ustvarjali? Če nič kaj pokažemo. Ja, bi še ti pokazal. Kaj bomo ustvarjali? Ja, tako je. Sluz bomo ustvarjali, a ne? Tako da bi bilo fajn, da se mi kar lotimo našega ustvarjanja. Ja. Bomo mogli odpreč škatlico? No. In kaj bomo naredili? Vam bomo dali stvari, naše sestavine, da bomo naredili sluz, a ne? Ja. Ampak kaj pa sploh so sestavine, otroci? A veste, kaj so sestavine? A ti veš, kaj so sestavine? Ne vem. Ne veš? Recimo, sigurno imate radi palačinke. Ja. No, katere so sestavine v palačinkah? A ti veš? Ne vem. Kaj damo v palačinke? Ne vem. Moko? Moko damo? Kaj še zmešamo notri? Jajčka? Jajčka in? Drugo pa ne vem. Mleko, ali pa še kaj lahko damo. In to so naše sestavine, ki jih zmešamo in naredimo palačinke, ne? Ja. Mi bomo pa zmešali, kar se skriva tudi. Mama. Ja, kar se skriva tukaj notri in bo nastala sluz, a ne? Ja. Tako. Pa dimo otroke najprej vprašati, če vejo, kakšne oblike je tale škatlica. Kakšne oblike? Oranžna. To je barva, ja, oranžne barve. Kakšne pa oblike? Oblike so naprimer krog, trikotnik, kvadrat, pravokotnik, pa še kaj. No pa recimo, da ima tale vse enake stranice, to je? Trikotnik. Nekdo je rekel, kvadrat, kvadrat, bravo. No, zdaj pa ti tole odpri. Wow. Bomo stresli ven? Da. No, dej stresi. Hopa, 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 hopa. Bravo. Tukaj notri je kar precej stvari, ampak to pa zaprega, ker se iz tega lahko naredita dve sluzi. A ne? Mi bomo danes naredili samo eno, zato to da skrijemo. Mamo to. Bova to dala dol, gumico. Ne bomo. In bomo zdaj pogledali, kaj bomo mi zmešali. Imamo eno stvar, tele barve dajmo najprej tukaj. A bomo povedali, katere barve so to. To je? Rdeča. Rdeča. Tole? Zelena. Ja. Tole? Rumena. Ali zlata, ja. Pa še zadnja? Modra. Modra. Kakšno bi mi naredili sluz? Modra. Modra sluz. Dobro, pa modra. Se vprašali najprej, kaj je tole? Lepilo. Lepilo, bravo. To je lepilo. In kaj mi delamo z lepilom? Lepimo. Lepimo. Tako, s čim še lahko lepimo? Selotejpom. Selotejpom, bravo. Tako. Mi bomo sicer lepilo danes uporabili za našo sluz. Potem, ja, potem bomo dali notri bleščice, oziroma našo barvo. Mi bomo dali notri modro. Barvo? Modro barvo, ja. Ja. Potem imamo pa še nekaj. Kaj bi bilo to? Mogoče kdo ve? Mislim, da ne. Tukaj pa to naša skrivna sestavina, a ne? Nekaj skritega bomo dali. Eno magično formo. Tako da, jaz mislim, da zdaj imamo vse. Imamo vse? Imamo. Ja, če bomo pa mešali? Glejmo tlele, no? Ja, tlele smo še nekaj pripraviti. Valjda rabimo še posodo. A ne, eno posodo. Ja. Kakšna je ta posoda? Steklena. Steklena, steklena, ja, to se lahko razbije. Ja. Tu je pa iz česa, iz plastike.
Ne. S česa pa? Vidi kot drevo. Kot drevo, no, drevo je les, ne, leseno žlico imamo. Vi lahko uporabite tudi, kaj lahko uporabite še? Žlico navadno ali pa kakšno lopatko za mešati. A ne? Zdaj bi bilo pa fajn, da se mi kar lotimo tega le. Takole naše sestavine bomo to umaknili, da bo najprej jaka malo da ulepila notri. Evo. Bo najprej jaka notri stresel. Dej, obe rokici primi in zdaj moraš biti močen. Ja, fino močen bo treba biti. Mišico pokažemo, mišice. Ole bomo vendali. Bo še majči malo dal? Ja. No, še majči malo dal, ker se jako trudil. Takole. Boste stupaj. Mami pomaga. Močen. Pa kaj moramo prej narediti, preden začnemo to mešati? Moramo pripraviti. Ja, pripraviti. Kaj pa rokavčke? Ha. Rokave damo gor, a ne? Še maju damo, da se ne omažemo. Evo, sem mami že. Čaki, bomo dali, ker bomo mi, da bo to malo hitreje, kar otvrli. Ole, bomo noto stresli. Dobro, zdaj pa to zapremo, ker je prazno. Ja. Ja, lepilo lahko damo stran, tukaj naprimer. Zdaj pa bleščice bo najprej jaka. Ja. Evo, stresi notri oziroma. Pritisni in zliven. Stisnemo fino. Kdo? Bravo, majči! Bravo! Mami! Ja, močen moraš biti. Ajde, še mami malo, jaka pa lahko že malo meša. No? Bo jaka že malo mešal? Mami ima. Boš ti tudi potem? Ti boš kar fino pomešal, jaka. Mami ima. Ja, tukaj moramo biti zelo močni. A ne? Bo še maj malo pomešal? A? Še malo pomeša? Ja! Ja? Samo ti dali. Opsa. Tako. Tato, bravo, majči! Tako, zdaj pa še mami malo pomeša. In zdaj nam ostane kaj še? Še naša skrivna sestavina. Kje jo imamo? To je tole. Tole skrivno sestavino. Malo premešamo. Tak. Odpremo. Zdaj bo jaka počasi zliva vnotri, jaz bom pa mešala. Kole primemo, kole primi. Drži kastrolico, pazi, da te ne pade. Pomalo. Čaki, mami malo pomeša. Tako. Už ratuje. In potem se to začne zgoščevati. Bomo malo počakali. In to bo vse bolj gosto. Zdaj ne bo nastala taka kepa, a ne? Da zdaj malo majico pomešati. Potem se to toliko zgosti, da v bistvu mi že zelo težko tole, a ne, mišemo. Ja, tako trdo že lahko. Tako, odlično. Evo, kot je Maj pokazal, se že vleče. Treba je dobro zmešati, tako, ja, da bo nastala kepa. Ja. A ne? Tako. To je zanimivo. Leva mi dva še malo tega, le. Uva mešala. Ja, mešaš. Mišaš, majči. Koliko še imamo? Ne, mami, še. Je že skoraj. Zdaj lahko malo z rokami probamo. Ne, to še jaz malo probam. No, še ti malo probam. Še malo jaka proba. Lahko. Samo z enim prstom zdaj, pa bomo pa ven dali. Malo pokažem, a ne, kakšne rakele. Da že v bistvu kaka kipica radela. Bo mami še malo notri dala. Ja. Kaj misli, da nam bo uspela? Ja. Nam bo? Tako, ja. A nam bo uspelo, Maj? Zdaj pa mislim, da bo to leže. Mami, še iti. Wow. Zdaj pa mi to lahko že z rokami delamo. Tako, evo. Dejta prijeti z rokami. Takole. Jaz pa ne dosežem, le, Maj. Ja. Kaj pa, če mami tole da na mizo, pa bo vsak pol dobil? Ja. Tako. Evo. Pa smo dobili čisto pravo sluz. In kaj s ljudjo lahko delamo? Poglejte to, otroci, še ti primi, jaka. Oči. Wow. Kaj lahko delamo s ljudjo? Lahko jo raztegnemo. Lahko jo, kaj? Povlečemo. Lahko jo pritiskamo. To se vedno znova odleči. Kaj je dobro? Vidite, kaj je dobro pri tej sluzi? Da lahko damo kakšen zaprt kozaček. In ostane to še za nekaj dni, se lahko zabavamo še nekaj dni.
Kako ti jo še čaka? Ne, mami, jaz sem mrežo naredil. Mrežo si naredil. Evo. No, to bo to za danes, a ne? Ja. Ja, upam, da ste se zabavali z nami in da se kmalo spet vidimo. Ja. Ja, bomo pomahali. Ja. Pa, bomo pomahali. Adijo, lepo se mejte. Adijo. Adijo. Želiš izdelati sluz? Začni z Elmersom. Natoči Elmers lepilo, dodaj barve, med mešanjem postopno dodaj Elmers magično formulo. Uporabi svoje roke in sluz je pripravljena. Preizkusite preproste, otrokom prijazne recepte.